In lepo pozdravljam tudi referente, ki so se odzvali našemu povabilu na današnji posvet z naslovom Vojna in revolucija Slovenija 1941-1943. Današnji posvet je nastal v sklopu spominjanja obletnic v letošnjem letu, kar nekaj pomembnih obletnic imamo. Nazadnje se recimo spominjamo začetka Soške fronte v času Prve svetovne vojne na slovenskem ozemlju, pa seveda 70-letnice konca Druge svetovne vojne in dogodkov, ki so sledili, pa 25-letnice prvih tako imenovanih demokratičnih volitev na Slovenskem leta 1990 in še bi lahko naštevala, samo nekaj izmed njih sem jih omenila. In tale posvet je pravzaprav ideja zame prišla od profesor dr. Janka Prunka, ki je tukaj med nami. Na enem izmed naših prejšnjih dogodkov v lanskem letu je dejal, pa zakaj ne bi mi vendar letos, kljub temu, da je glavna obletnica leto 45, spregovorili o začetkih državljanske vojne, revolucije, vojne na Slovenskem, skratka vseh teh procesov, več jih je, med sabo so se prepletali, bili vzrok, pogojevali drug drugega. Zakaj ne bi mi tega enkrat razčistili v krogu strokovnjakov? In zato smo se na Študijskem centru za narodno spravo odločili, da k sodelovanju povabimo strokovnjake z različnih, kako naj rečem temu, političnih ali če hočete ideoloških ali miselnih polov. In danes so pred nami tisti, ki so se na naše povabilo odzvali in se jim seveda za to še enkrat zahvaljujem. Žal pa seveda med nami ni tistih, ki se povabilu niso odzvali, ne bom jih poimensko navajala. Nekateri so se opravičili, drugi niso zmogli niti tega. In to je pravzaprav nekakšna slika Slovenije leta 2015. Ampak vendarle, dialoga nam ne morejo odvzeti, svoboda govora zaenkrat v Sloveniji še velja. In danes bomo torej se pogovarjali, upam, da bo, in sem prepričana, da bo ta dialog pomemben, prav gotovo bo iskriv. In se vam res zahvaljujem že vnaprej za vse vaše prispevke, tako referentom, moderatorjem, kot tudi tistim, ki se boste oglasili iz publike. Bi pa rada dejala še to, da ta strokovni posvet ni edini, ki ga bo Študijski center za letošnje leto pripravil, organiziral. Mi se bomo zbrali še enkrat, morda v neki širši zasedbi v maju, konec maja, predvidoma 28. maja, to je četrtek, in razpravljali, razmišljali o koncu Druge svetovne vojne na Slovenskem. Potem pa seveda naš že kar klasični spominski dan, konec avgusta, letos v Zavodu svetega Stanislava v Šentvidu in povezan z mašo za žrtve totalitarnih režimov, ki bo predvidoma v stolnici. In pa potem decembra, v začetku decembra, ko praznujemo oziroma se spominjamo Dneva človekovih pravic, še en razmislek o sodnih procesih, o sodnikih, tožilcih, odvetnikih v prvih letih po koncu Druge svetovne vojne. Takšni so naši načrti in upam, da nam jih bo poleg vsega drugega dela, ki se odvija na tem študijskem centru, ker pravzaprav kar brbota od nekih aktivnosti, si želimo, da bi se to uresničilo. Zdaj pa mi dovolite, preden predam besedo vodji raziskovalne enote, dr. Mateji Čoh-Kladnik, ki je tukaj z mano,
Nekaj uvodnih misli o Sloveniji v letih, oziroma med leti 1941-1943. Na Šolskem centru za narodno spravo smo se odločili, da pač pripravim recimo nek tak zgodovinski okvir, oris, očrt, kakor hočete reči temu, zelo kratek, ker niti čas pač ne dopušča, da bi zdaj tukaj par ur o tem govorila, ker nedvomno bi se dalo. Mislim, da bo pač ta razširjeni prispevek išel v kakšni obliki, morda in upam v zborniku, oziroma v nekem, pač, mogoče v naši zbirki totalitarizmi. Ne? Torej, slovensko ozemlje v okviru Jugoslavije so po zlomu jugoslovanske vojske aprila 1941 okupirale nemške, italijanske in madžarske sile. Kljub različnosti okupacijskih sistemov so bili nameni okupatorjev enaki. Potujčevanje Slovencev, priključitev zasedenih ozemelj in uničenje slovenske nacionalne identitete. Nemci so na okupiranih ozemljih zaradi razvoja partizanskega gibanja odlašali s priključitvijo Rajhu, čeprav so na Gorenjskem in Štajerskem uveljavili rasne in druge nacistične zakone. Prebivalci so dobili različen status od polnopravnih državljanov, nemških državljanov na preklic, do tako imenovanih zaščitencev nemškega Rajha, ki pa niso imeli statusa državljanov. Slovenski fantje so bili množično mobilizirani v nemško vojsko. Germanizacija je vključevala izseljevanje zavednih Slovencev, predvsem izobražencev, priseljencev po letu 1914 ter lastnikov posestev, kjer je bila načrtovana nemška kolonizacija. Na slovenska ozemlja naj bi se priselilo okrog 90 000 Nemcev. Kočevski Nemci so bili v okviru namere nemških okupacijskih oblasti o preselitvi razseljenih nemških skupnosti v Rajh in utrditve zunanje meje proti kraljevini Italiji preseljeni v Posavje in Posotelje. Od tam so okupacijske oblasti izganjale Slovence v zbirna taborišča, nato pa v Nemčijo, Srbijo in na Hrvaško. Poleg izseljevanja so med glavne germanizacijske ukrepe spadali ukinitev slovenskih društev in organizacij, prepoved slovenskega tiska in uporabe slovenskega jezika v šolah, cerkvah, javnih ustanovah ter upravi, uničevanje slovenskih knjig, ponemčevanje osebnih in krajevnih imen, prisilni vpis v nemške organizacije, obvezni tečaj nemščine ter nemški izobraževalni sistem, ki naj bi bil posebej pomemben v procesu ponemčevanja. Italijanska zasedbena politika je bila v primerjavi z nemško v začetnem obdobju manj surova, sčasoma pa se je zaostrovala. Slovenci v italijanski okupacijski coni ali ljubljanski pokrajini so obdržali slovenske šole in kulturne ustanove, uvedena pa je bila dvojezičnost v uradih, šolah in tisku ter fašistična družbena ureditev. Italijanske oblasti so s tako imenovanim mehkejšim pristopom želeli pridobiti naklonjenost slovenskih izobražencev, duhovnikov in kulturnih delavcev. Mnogi od njih so pribežali v Ljubljano iz nemške okupacijske cone. V madžarski okupacijski coni so nove oblasti začele z izganjanjem izobražencev in dosledno madžarizacijo v šolah in uradih. Prebivalci Prekmurja so lahko govorili le prekmursko narečje, za katerega so okupatorji trdili, da ni slovenščina, pač pa venščina. Decembra 1941 so Prekmurje priključili Madžarski. V predvojnem političnem življenju na Slovenskem je igrala glavno vlogo Slovenska ljudska stranka. Slovenske legalne politične stranke so na pobudo SLS 6. aprila 1941 ustanovile Narodni svet, ki ga je vodil ban dr. Marko Natlačen. 10. aprila je Narodni svet razglasil prevzem oblasti v Dravski Banovini, vendar je jugoslovanska vojska odklonila svojo podreditev. Z ustanovitvijo Narodnega sveta naj bi preprečili nepotrebne žrtve in delitev slovenskega ozemlja. Slovenci naj bi dobili podoben status kot Hrvaška in Slovaška. Natlačen je formalno sprejel prihod Italijanov v Ljubljano. Predlog Narodnega sveta, da slovensko ozemlje zasede en sam okupator, je v naslednjih dneh v Celju predstavil tudi Nemcem, vendar je bil zavrnjen.
Narodni svet se je še nekajkrat skrivoma sestal, nato pa so bili nekateri pomembni slovenski politiki, kulturniki in gospodarstveniki izbrani za člane 14-članskega sosveta, imenovanega konzulta, pri Visokem komisarju Ljubljanske pokrajine. Člani konzulte so bili junija 1941 prisiljeni obiskati Mussolinija v Rimu, ob tej priložnosti pa jih je sprejel tudi papež Pij XII. Novembra 1941 je sosvet zaradi medsebojnih nesoglasij in očitkov o kolaboraciji prenehal delovati. Slovensko politično podobo po okupaciji so poleg različnih okupacijskih režimov oblikovala tudi predvojna strankarska razpotja. Večina slovenskih politikov je nasprotovala okupaciji in razmišljala o odporu, ki pa ne bi zahteval preveč žrtev. Slovenska legija v okviru SLS, Sokolska legija, Pobratim in Narodna legija med liberalci ter četniško gibanje so bile podtalne organizacije ustanovljene leta 1941, da bi delovale proti okupatorju, izvajale sabotaže in obveščevalno dejavnost v prid zahodnih držav. Politiki v emigraciji so delovali v Rimu in Londonu, kjer so ustanovili Slovenski narodni odbor, ki je predstavljal Slovence pred zahodnimi zavezniki. Septembra 1941 so se sporazumeli o programu, v katerem so se zavzeli za obnovitev in razširitev Jugoslavije s kraljem na čelu. V povojni demokratični in federalni Jugoslaviji naj bi bila zedinjena Slovenija nacionalno in gospodarsko enakopravna in zaokrožena celota. Program je novembra 1941 objavil londonski radio, zato so ga poimenovali Londonske točke. Njegovi sestavljavci pa so vedno bolj izgubljali stik z razmerami na okupiranem slovenskem ozemlju, kjer je utrjevala svoj položaj nova organizacija pod močnim vplivom predvojno prepovedane in maloštevilne komunistične partije Slovenije. Na pobudo komunistov je bila 26. aprila 1941 v Ljubljani ustanovljena organizacija imenovana Protiimperialistična fronta, uperjena proti zahodnim demokracijam. Ustanovnega sestanka so se udeležili predstavniki komunistov, opozicijske skupine v Sokolu, krščanskih socialistov in kulturnih delavcev. V protiimperialistično fronto se je kasneje vključilo še okrog 20 skupin. Najglasnejša in najbolje organizirana skupina so bili komunisti, delujoči v skladu s politiko komunistične partije Jugoslavije in Kominterne, mednarodnega združenja komunističnih partij s središčem v Moskvi. Po napadu Nemčije na Sovjetsko zvezo 22. junija 1941 se je protiimperialistična fronta preimenovala v Osvobodilno fronto slovenskega naroda in se odločila za oborožen odpor. Širjenje OF in akcije njenih članov so slovenske politične stranke spremljale presenečeno z nezaupanjem. Stare zamere do komunistov, ki so imeli za svoj cilj izvesti komunistično revolucijo na Slovenskem, so tlele še iz predvojnih časov. Poleg tega so papeževe okrožnice prepovedovale sodelovanje s komunisti. Vojne razmere so še bolj poglobile nasprotja med obema taboroma. Pripravljenosti na sodelovanje pa je bilo vse manj. Od prebivalcev slovenskega ozemlja pa je zaostrovanje okoliščin zahtevalo usodne opredelitve. Slovenske politične stranke so OF očitale nepotrebno izzivanje okupatorjev, pobijanje civilnega prebivalstva in prisvajanje osvobodilnega boja zaradi težanj po prevzemu oblasti. Njihove očitke so že od poletja 1941 potrjevale akcije varnostno-obveščevalne službe pod komunističnim poverstvom, ki so sejale strah in teror med prebivalci Ljubljanske pokrajine, zlasti Ljubljane. Več o tem bo kolega dr. Hančič. Vozovci so zbirali podatke o okupatorju in OF nenaklonjenih Slovencih ter obračunavali z nasprotniki komunizma, ki niso sodelovali z okupatorji, pa tudi z ljudmi, ki so jih po lastni presoji označili za ovaduhe.
Med ljudmi sta močno odmevala atentata na nekdanjega bana Marka Natlačana in profesorja na teološki fakulteti Lamberta Ehrlicha. Katoliška skupina Straža je zagrozila z javno razglasitvijo imen vodij OF in napovedala obračunavanje z njenimi pristaši. Organizacija Slovenska zaveza, ustanovljena spomladi 42, katere namen je bil obnova jugoslovanske države ter prevzem oblasti po vojni, je bila sad pogovorov in pogajanj med liberalci in katoliškim taborom. Januarja 42 so dosegli načelni sporazum, vendar so bile na pobudo Karla Novaka, pooblaščenca Draže Mihajlovića, poslednje težave odpravljene šele marca. Aprila je bila podpisana ustanovitvena listina Slovenske zaveze, datirana 14. aprilom. O tem aktu so obvestili kraljevo vlado v Londonu. Slovenska zaveza je prevzela celotno organizacijo vseh civilnih priprav za osvoboditev in pri tem sodelovala z Mihajlovićevim pooblaščencem v Sloveniji. Nekateri politični voditelji so se začeli pogajati z Italijani o ustanovitvi oboroženih enot za boj proti komunizmu, četniki pa so po nekaj spopadih s partizani na Dolenjskem začeli delovati kot legija smrti. Pobude za ustanavljanje enot za boj proti komunistom so se množile. Prebivalci številnih vasi v Ljubljanski pokrajini so zaradi grobega obnašanja partizanov, vedenja partizanskih poveljnikov, prisilnega odvzemanja hrane in premoženja ter umorov civilnega prebivalstva, začeli ustanavljati vaške straže, s katerimi naj bi se sami ubranili partizanskega nasilja. Te vaške straže, ki so jih nasprotniki po sovjetskem zgledu iz časa bolševistične revolucije poimenovali Bela garda, so sodelovali večinoma pri obrambnih nalogah, vendar se je njihovo število nezadržno povečevalo. Maja 1943 so sile prostovoljne protikomunistične milice, kot so jih poimenovali Italijani, štele okrog 6.000 vojakov v več kot 100 postojankah. V istem času je ponovno oživelo četniško gibanje, sestavljeno iz nekaj 100 prostovoljcev in članov vaških straž. Državljanska vojna na ozemlju Ljubljanske pokrajine se je razplantela z vso tragično silovitostjo. Na nemškem in madžarskem okupacijskem območju do kapitulacije Italije ni bila silovita do take mere. Poskusi pomiritve strasti so bili neuspešni, nasprotja so bila pregloboka, pogojena z ideološkimi, političnimi, verskimi in tudi s povsem osebnimi razhajanji. Zaradi pričakovanja zavezniškega izkrcanja, skorajšnjega konca vojne in zaradi okrepljenih teženj po poenotenju in izvedbi revolucije so se komunisti odločili za podreditev ostalih političnih skupin v OF. Dolomitska izjava 1. marca 1943 je komunistični partiji Slovenije zagotavljala vodilno vlogo OF, krščanski socialisti in sokoli pa so se odrekli oblikovanju lastne organizacije. Organizacija OF je z izjavo, podpisano v Polhograjskih Dolomitih, izgubila značaj koalicije in komunistom omogočila prevzem enopartijske totalitarne oblasti po vojni. Odnos okupatorjev do katoliške cerkve na razkosanem slovenskem ozemlju se je razlikoval in spreminjal, pa tudi pogled slovenske cerkve in duhovnikov na vojne dogodke je bil zelo različen, mnogokrat odvisen od osebnih odločitev duhovnikov. Na začetku okupacije se škof Rožman še ni opredelil. Tudi nekateri duhovniki so bili naklonjeni OF, potem pa so se začeli umori in nasilje na cestah in domovih. Večina duhovnikov v Ljubljanski pokrajini je zato odklanjala OF in partizansko gibanje. Na Gorenjskem in Štajerskem so Nemci večino slovenskih duhovnikov izgnali, nekatere zaradi sodelovanja z odporniškim gibanjem pobili in mnoge odgnali v koncentracijska taborišča. Mariborskega škofa so zaprli v hišni pripor. V italijanski zasedbeni coni je že prej omenjena malo manj nasilna zasedbena politika vplivala na drugačen odnos slovenske cerkve. Nekateri primorski duhovniki
ki so po skoraj četrt stoletja raznarodovalnih pritiskov italijanskih oblasti do dobra izkusili težo italijanskega fašističnega sistema, pa so bili izrazito protifašistično opredeljeni in so sodelovali z OF. Ljubljanski škof Rožman je obsodil OF zaradi vodilne vloge komunistične partije v njej in pa zato, ker je voz kot udarna pest partije moril tako imenovane ideološke nasprotnike, v prvi vrsti katoliške in narodno zavedne ljudi. Škof je imel stike z italijanskim okupatorjem predvsem zato, da je lahko pomagal ljudem. Premišljeval je tudi o tem, da bi okupatorjevo delovanje javno obsodil s prižnice, vendar mu je papež maja 1942, ko je bil škof Rožman v Rimu, to odsvetoval. Menil je, da bodo Italijani Rožmana v tem primeru internirali nekam v sredino Italije, v Ljubljanski pokrajini, pa ne bo nikogar več, ki bi lahko pomagal ljudem. Večina duhovnikov je spoštovala opredelitev slovenskega cerkvenega vrha. Jaz sem malo presegla svoj čas, ampak vendarle se mi je zdelo nekako potrebno, kot že rečeno, zelo kratek, zelo skop oris dogajanja, za katerega sem prepričana, da ga bodo današnji referenti v marsičem pomembno dopolnili. Hvala lepa, Mateja, in hvala tudi vam za pozornost. Torej, hvala lepa doktorici Andreji Valič-Zvir za tale uvod. Preden pa nadaljujemo, pa mogoče mi dovolite, da v 2-3 stavkih opozorim na tale zbornik, ki je izšel pri študijskem centru za narodno spravo. Gre za zbornik Revolucionarno nasilje, sodni procesi in kultura spominjanja, zbornik prispevkov, ki smo ga izdali na podlagi znanstvenega posveta, ki ga je študijski center za narodno spravo organiziral septembra lani. Osnovna izhodišča za razmislek na omenjenem posvetu so bile seveda številne in različne oblike nasilja totalitarne oblasti po koncu vojne in kršenja temeljnih človekovih pravic in svoboščin. Na posvetu so takrat sodelovali strokovnjaki z različnih področij, zgodovinarji, pravniki, filozofi, psihologi, in njihove prispevke objavljamo v tem zborniku. Zdaj, avtorji so doktorica Vida Deželak-Barič, ki je tudi danes z nami, dr. Janko Prunk, Boštjan Kolarič, dr. Jernej Letnar-Černič, dr. Damjan Hančič, magister Renato Podbersič, doktorica Tamara Griser-Pečar, Neža Strajnar in na to še dr. Bojan Žalec, dr. Tomaž Erzar, doktorica Katarina Kompan-Erzar, dr. Jože Dežman, Jelka Piškorič in Marta Keršič. V zborniku objavljamo tudi 2 prispevka, ki nista bila predstavljena na posvetu, in sicer prispevek dr. Janeza Juhanta in Mirjam Jurjevčič. Avtorji prispevkov pišejo o vlogi in položaju komunistične partije pred drugo svetovno vojno, o revolucionarnem nasilju v času druge svetovne vojne, o razvoju revolucionarnega prava ter pomenu konvencije o preprečevanju in kaznovanju hudodelstva genocida. V zborniku so objavljeni tudi prispevki o prvem političnem procesu na Slovenskem, to je Kočevskem procesu, ter o sodnih procesih proti kmetom, sodnih procesih proti nekatoliškim verskim skupnostim, ter prispevki o soočanju s posledicami teh travmatičnih dogodkov iz časa druge svetovne vojne in po njej. Bi začela današnji posvet s prvo referentko, doktorico Tamaro Griser-Pečar, sodelavko študijskega centra za narodno spravo, ki predava tudi na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru, izjemna poznavalka dogajanja in obdobja iz časa druge svetovne vojne, zato verjamem, da bo njen prispevek o 16. septembru 1941 zanimiv. Izvolite. Vse prav lepo pozdravljam. Pravzaprav bi morali, moj prispevek je zelo skrčen, je pa v tisku in bo kmalu izšel. Morali bi seveda problematizirati nastanek protiimperialistične fronte in osvobodilne fronte, ampak jaz se bom danes osredotočila na sklepe Vrhovnega plenuma
Osvobodilne fronte sprejete 16. septembra 1941, ker so nekak temelj graditve nove oblasti po vojni. Po vojni so ti sklepi leta 1946 tudi bili uzakonjeni za nazaj. Ključni dokumenti, na katerih so komunisti gradili svojo oblast, in govorimo o komunistih, ker Osvobodilna fronta je delovala popolnoma po taktirki Komunistične partije Slovenije od vsega začetka naprej, čeprav je bila to navidezno najprej koalicija in kot smo že slišali z dolomitsko izjavo, je ta značaj koalicije potem bil praktično izničen. Torej, ključni dokumenti, na katerih so komunisti začeli graditi svojo oblast, so bili odloki sprejeti 16. septembra na 3. zasedanju Vrhovnega plenuma Osvobodilne fronte v Ljubljani. To so bili sklep Vrhovnega plenuma Osvobodilne fronte slovenskega naroda, da se konstituira v Slovenski narodno-osvobodilni odbor, odlok Slovenskega narodnega osvobodilnega odbora o vključevanju slovenskih partizanskih čet v narodno-osvobodilne partizanske oddelke Jugoslavije, odlok Slovenskega narodno-osvobodilnega odbora o zaščiti slovenskega naroda in njegovega gibanja za osvoboditev in združitev, odlok o narodnem davku in o posojilu svobode. Posebnega pomena in dalekosežni so bili predvsem 3 odloki. Upravičenosti in spoštovanju odlokov z 16. septembra 1941 do konca 90. let niso dvomili niti slovenski pravniki, niti zgodovinarji. Ko sem napisala ekspertizo za obnovitev procesa proti škofu Gregoriju Rožmanu, mi je zgodovinar Janko Pleterski očital hudo nekorektnost. Te pozval pravnike naj te odloke preiščejo z pravnega vidika. In to je naredil profesor dr. Lovro Šturm, do konca oktobra 1998 predsednik Slovenskega ustavnega sodišča. Ta je osvetlil z pravnega vidika odločilne sklepe 16. septembra, namreč predvsem 2 odlokov, odlok o preimenovanju in tako imenovani zaščitni odlok. Citiram profesorja Šturma, pravna analiza standardnim pravnim instrumentarijem za presojo o vsebinski pravni pravilnosti revolucionarnih pravnih aktov Slovenskega narodno-osvobodilnega odbora nas ob upoštevanju historičnih dejstev kot rezultat dognanj zgodovinske stroke pripelje do naslednjih spoznanj. Oba akta, tako sklep Slovenskega narodno-osvobodilnega odbora kot zaščitni odlok, sta bila v svojih bistvenih sestavinah že v njunem nastanku v očitnem nasprotju s splošnimi od civiliziranih narodov priznanimi pravnimi načeli, ki jih je človeštvo strnilo v kodeks etičnih vrednot in pravil družbenega sožitja. Presoja njene dejanske uporabe v resničnem življenju tako oceno ne samo potrjuje, ampak jo še dodatno zaostri. Ključne določbe iz obeh aktov so bile v nasprotju z deklariranim ciljem uporabljene v skladu s skritim sprevrženim motivom normodajalca. Gre za tipičen primer zlorabe prava. Oba akta nista bila namenjena zagotavljanju svobode in vzpostavitvi svobodne demokratične družbe, ampak sta bila uporabljena kot sredstvo za ustrahovanje ljudi in za izvedbo komunistične revolucije in za izpostavitev totalitarnega družbenega sistema pod monopolno oblastjo komunistične partije. In profesor mednarodnega prava Dieter Blumenwitz
je v svoji mednarodni študiji o medvojnem dogajanju v Sloveniji napisal, da dolžnost, citiram, ubogati ukaze komunistov ni obstajala. Je pa še naprej veljala zvestoba do države, katere državljani so bili, in do vlade, ki jo je zastopala. In kot pravi, to kljub vojaški zasedbi. Zdaj se pa poglejmo malo podrobneje odlok o monopolizaciji upora. Vrhovni plenum je najprej sprejel sklep, da se preimenuje v Slovenski narodni osvobodilni odbor. Obsegal je 3 člene. Posebno usoden je 2. člen tega sklepa, ki se glasi: Slovenski narodni osvobodilni odbor za časa osvobodilne borbe edini predstavlja, zastopa, organizira in vodi slovenski narod na vsem njegovem ozemlju. Vsako organiziranje izven okvira osvobodilne fronte slovenskega naroda je v času tujčeve okupacije škodljivo borbi za narodno svobodo. Torej, s tem členom so komunisti utemeljevali monopol in vrhovno oblast. Vsiljuje se vprašanje, kdo je osvobodilno fronto in njene ustavne skupine pooblastil, da govori ali deluje v imenu naroda. V vojnem času seveda sploh ni bilo mogoče izvesti volitev ali referendumov, zato so bili edini, ki so imeli kakršnakoli pooblastila volivcev predvojni predstavniki zakonitih strank. Te predvojne stranke pa v osvobodilni fronti niso bile zastopane in tudi od partije nezaželjene. Komunistična partija si je prizadevala, da bi v OF strnila čim več ljudi, vendar so se z vabilom naj stopijo v OF obrnili predvsem na nepolitične državljane, ki niso nasprotovali predstavam komunistov. Tako je moč razumeti izjavo, da so v OF strnjene vse, citiram, zdrave in pozitivne moči. Vidni člani tradicionalnih strank niso bili dobrodošli, predvsem pa si je Komunistična partija Slovenije prizadevala, da bi v OF preprečila vpliv katoliške strani. Partija je skrila svoje končne cilje pod okriljem izredno popularne ideje osvoboditve in skrbno pazila, da v ospredje ni potisnila sama sebe. Misel o zbirališču odpora je namreč pri prebivalstvu padla na plodna tla, saj je večina Slovencev okupacijo zavračala. Nenadoma se je pojavila organizacija, v kateri sicer ljudje niso kaj dosti vedeli, ki pa je obljubljala, da bo proti okupatorjem mobilizirala vse svobodoljubne borbene slovenske skupine, ne glede na politične in svetonazorske vidike. Naklonjenost do OF pa nikakor ni pomenila avtomatično tudi naklonjenost komunistični partiji. Ljudje se najprej sploh še niso zavedali, da partija prevladuje OF. Zato je Osvobodilna fronta na začetku postala neke vrste simbol upora proti okupatorju in volje do osvoboditve. Ker izgleda, da mi pomanjkuje časa, bom potem omenila še ta drugi odlok, kaj več lahko preberete o tem. Namreč poleg sklepa o monopolizaciji in vključevanju partizanskih enot je imel dalekosežne posledice tudi tako imenovani zaščitni odlok, ki je uvajal strog disciplinski in kazenski sistem. Ta odlok je bil temelj tako imenovanega revolucionarnega sodstva in to vse do uredbe vrhovnega štaba
24. maja 44 o vojaških sodiščih, ki je pričelo veljati konec avgusta 44. Za komuniste je to bila formalna osnova za teroriziranje in ubijanje državljanov, ki se niso podvrgli sklepom Osvobodilne fronte. S tem odlokom naj bi Slovenski narodno-osvobodilni odbor prevzel kazensko oblast. Zaščitni odlok naj bi legitimiral likvidacijo, torej ubijanje Slovencev, ki niso sledili načelom, zapovedim in okazom Osvobodilne fronte. S tem instrumentom je bilo mogoče neljube nasprotnike razglasiti za izdajalce. Pri tem je bilo vseeno, ali so dejansko sodelovali z okupatorjem, ali pa so nasprotno, čeprav izven Osvobodilne fronte, delovali proti okupatorju. Pravnik Dieter Blumenwitz je ocenil, da je, citiram, izdaja zaščitnega zakona z dne 16. septembra 41 nasprotovala mednarodnemu pravu, še zlasti, ker so njegove določbe odpravile vsakršno pravno varnost in nasprotno omogočale kaznovanje skorajda katerega koli dejanja. Pri tem odloku so izdajalce lahko obsodili na smrt. Kot izdajalce so opredelili denunciante, Slovence, ki so posredno ali neposredno stopili v stik z okupatorji, in tiste, ki so zaradi svoje sebične koristi ali koristi skupine odvajali narodne sile za borbo proti osvoboditvi slovenskega naroda. Zaščitni odlok je torej, če so delovali izven Osvobodilne fronte proti okupatorju, so bili izdajalci. Zaščitni odlok je predvideval posebna tajna sodišča, ni pa navedel, kako naj bodo ta sestavljena, kdo naj jih imenuje in kako naj bi delovala. Določal je le hiter ustni in tajen postopek. Obtoženec ni dobil možnosti zagovora. Zoper razsodbo ni bilo pretožbe. Nekaj vidnih obsodb je objavil slovenski poročevalec, dokler se ni izkazalo, da so take objave izredno negativno vplivale na ljudi, zato je Kardelj na predlog Zdenke Kidrič dal direktivo, da ni treba več objavljati ubitih denunciantov, razen v nujnih primerih. Iz objavljenih obsodb tudi ne zvemo ničesar natančnejšega, na primer, kdo naj bi sodbo izrekel, kje in kdaj. To je bila tipična oblika revolucionarnega sodstva, kot so tudi sami priznali. Imena žrtev je določilo v resnici vodstvo partijo, kakšnih takih sodiščih takrat ni bilo negovora. Tukaj vam priporočam, da berete jesen 42 in pisma Kardelja, Zdenki Kidrič, pa Mačku, pa ostalim. Torej, imena je določilo vodstvo partije in ne izvršni odbor Osvobodilne fronte ali kakšno tajno sodišče. Delno pa je vodstvo partijo dalo samo direktive za krog ljudi, iz katerih je potem varnostno-obveščevalna služba kot partijski eksekutor izbrala primerne žrtve. Po objavljenih primerih sodeč so bile obtožbe zelo splošne, s konkretnim dokazovanjem se sploh niso ukvarjali. Narekovala jih je potreba revolucije. Niso upoštevali načel pravne države, kaj šele splošno veljavnih moralnih načel. Namen likvidaciji sploh ni bila kazen za neko konkretno dejanje, temveč odvračanje in zastraševanje drugih. Šele po sklepu izvršnega odbora konec julija 42 je bila na osvobojenih ozemljih, to se ozemljih, ki so jih Italijani zapustili in so na to nanje vdrli partizani, torej ne, da bi jih partizani sami osvobodili, je bila sestavljena izredna sodna komisija, ki pa ni zaradi hudih oboroženih spopadov ni mogla delovati.
Šele kasneje, po koncu leta 1943, so kazenskega dejanja po zaščitnem odloku delno prepuščali vojaškim sodiščem, vendar so za ta revolucionarna sodišča poročila VOS-a o domnevni krivdi veljala kot dokaz krivde. Tukaj bom končala, ker o likvidacijah VOS-a bomo slišali kaj več v prispevku našega kolega doktorja Hančiča. Hvala lepa. Hvala lepa doktorici Tamari Gricer-Petras, tudi da se je držala časovnega okvira. Pred mikrofon povabim doktorico Vido Deželan-Barič, znanstveno sodelavko Inštituta za novejšo zgodovino, ki je tudi odlična poznavalka zgodovine Komunistične partije Slovenije in v zvezi s tem bo danes spregovorila o konferenci Komunistične partije Slovenije na Cinku julija 1942. Prosim. Pozdravljeni, cenjeni prisotni. Kot je razvidno iz naslova, bo v središču našega zanimanja konferenca KPS, ki je potekala od 5. do 8. julija 1942 v osrčju Kočevskega Roga na Cinku. Čeprav v konferencah in kongresih političnih strank ne gre a priori iskati pomembnosti ali celo prelomnosti, pa si konferenca na Cinku vsekakor zasluži atribut pomembnosti. Na njej so namreč obravnavali vprašanja in tlakovali usmeritve, ki so se v nadaljnjem razvoju potrdile kot ključne in ki so še danes marsikdaj v jedru razprav, kadar govorimo o značaju druge svetovne vojne na Slovenskem in o procesih, ki so se takrat odvijali na naših tleh. Konference so se udeležili delegati iz Ljubljanske pokrajine. To so bili vidnejši politični aktivisti na terenu in funkcionarji iz partizanskih enot, tako da je z formalnega stališča imela pokrajinski značaj. Toda glede na nekatere udeležence, predvsem pa stališča pomembnosti obravnavanih tematik, je imela v pogledu vodenja in strategije in taktika odpora in revolucije širši slovenski pomen. Temeljna značilnost vojaško-političnega konteksta v času konference opredeljuje dejstvo, da so se spomladi 1942 v Ljubljanski pokrajini številčno vidno okrepile partizanske enote, ki so sčasoma nadzorovale kar 2/3 ozemlja, v precejšnji meri po zaslugi italijanskega okupatorja, ki je kar sam izpraznil določena območja. Na partizanskem ozemlju je Osvobodilna fronta pod vodstvom partije načrtno vzpostavljala mrežo lastnih organizacij in tudi že mrežo tako imenovanih množičnih organizacij in začela uveljavljati lastno oblast, tako imenovano ljudsko oblast, novo demokracijo, pri čemer je povsem konkretno prihajala do izraza tudi revolucionarna in nasilna narava te oblasti. Razmere v slovenskem narodu so se polarizirale do te mere, da je že bila na vidiku odločnejša protiakcija proti revolucionarnega tabora, ki je partizansko ozemlje doživlja kot ozemlje komunističnega terorja. Rečemo torej lahko, da je konferenca potekala v enem od najpomembnejših in prelomnih trenutkih v celotnem obdobju okupacije. V zvezi s konferenco velja omeniti, da so na njej vodili zapisnik in ta dokument sodi med najobsežnejše dokumente, ki so nastali v partizanskem taboru v času druge svetovne vojne. Imel je zanimivo usodo, dober mesec dni po konferenci je območje Roga namreč zajela italijanska ofenziva. Izvod zapisnika s Kidričevimi popravki je padel v roke oddelkom italijanske divizije. Italijanske oblasti so dokument prevedle, po vojni pa je bil celo narejen slovenski prevod italijanskega prevoda.
Dokument je bil po vojni objavljen z določenimi izpuščenimi mesti, sicer pa je postal delno znan že med vojno, ko so posamezne dele, ki so kompromitirale komuniste, objavili v Slovencu in vsaj za Kocbeka vemo, da je bil ob tem razkritju osebno zelo hudo prizadet. Konferenca se je namreč začela precej neobičajno, saj so ji kot gostje prisostvovali 3 člani izvršnega odbora, ki niso bili člani KPS, z namenom, da pozdravijo zbor komunistov. To so bili Josip Rus, Edvard Kocbek in Franjo Ljubej. Sokoljska govornika sta poudarjala nujnost ohranjena enotnosti Osvobodilne fronte. Rus je na primer konstatiral, da je OF ena, kot je samo eden slovenski narod. V njej ne bi bile pridržane za nikogar nikakršne predprvice. Vendar je hkrati priznal, da ima KPS v njej poseben pomen glede na svojo aktivnost in udarnost. Zatrdil je, da med Sokoli in komunisti ni veljav in oficialnosti, da so med njimi, citiram, prosti prehodi od srca do srca, od misli do misli, konec citata. Tudi Kocbek je poudaril medsebojno bližino, vira v človečanstvo komunistov in sporočil zboru komunistov, da so krščanski socialisti v vsaki besedi, ki jo vi izgovorite z vami in da je vsaka vaša misel in beseda tudi izgovorjena iz naših src. Toliko za začetne razmerja. Na konferenci sta bila podana 2 temeljna referata. Pomemben je predvsem Kidričev o političnem položaju in nalogah partije, manj pomemben je Leskovškov referat o vojaških nalogah partije. Predmet obravnav in razprav so bila različna vprašanja, na tem mestu jih ni mogoče navajati vse, ki so zadevala politične razmere na Slovenskem, odgovori na nje pa so bili pogojeni tudi z mednarodnimi vojaško-političnimi razmerami, pri čemer je bil za nadaljnje ravnanje jugoslovanskih in s tem slovenskih komunistov pomemben sporazum o medsebojnem sodelovanju, sklenjen med Veliko Britanijo in Sovjetsko zvezo maja 1942. Z njim je bil potrjen prvenstven interes skupnega nastopa držav podpisnic proti fašizmu, kar je na to vplivalo tudi na usmeritev partijskega delovanja pri nas, ko naj bi le to potekalo predvsem v znamenju narodno-osvobodilnega boja, vsaj ne zunaj, in ne revolucije. V središču razprav pa sta bila dejansko 2 problema. Prvič, vse bolj očitna polarizacija v slovenskem narodu in drugič, problem ohranjanja enotnosti OF pod vodstvom KPS. Kidričeva ocena na konferenci je bila, da je politični razvoj sredi leta 1942 v ljubljanski pokrajini pripeljal do tako globoke diferenciacije, da imamo poslej na Slovenskem, citiram, samo še 2 tabora, tabor Bele garde in tabor slovenskega naroda, konec citata. Na konferenci je podal znamenito in mnogokrat citirano navodilo, ko reče: jasno je, da je mogoče proti Beli gardi en sam postopek fizičnega uničenja. Na tej partijski konferenci svobodnega ozemlja, ki se brani pred številčno in materialno kolosalno nadmočnim sovražnikom, izjavlja partija, da se bo borila z vsemi svojimi silami za uničenje notranjih petokolonskih sovražnikov slovenskega naroda in da bo tako svoje stališče z vso potrebnostjo in odločnostjo zastopala v Osvobodilni fronti. Med tako imenovane petokolonce, Kidrič govori kar o petokolonski zalegi, ki jih je potrebno fizično uničiti, prišteva tiste, ki upravljajo špionažo za okupatorja, ki širijo ob vsaki priliki paniko, ki sabotirajo osvobodilne in obrambne ukrepe civilnih in partizanskih oblasti. In iz navedene opredelitve je tako mogoče razbrati, kako hitro je kolesje fizičnega uničenja lahko posameznika potegnilo v svoje zobovje,
pri čemer sploh ni bilo nujno, da je bil posameznik dejaven nasprotnik partizanstva. Lahko je, na primer, hotel samo obvarovati svoje imetje ali ni izpolnil zahtev partizanskih oblasti v strahu pred okupatorjimi represalijami. Na partizanskem ozemlju je tako postal, poleg vzpostavljanja partizanske oblasti, glavni problem notranji sovražnik, ki je bil opredeljen kot glavni sovražnik. Na konferenci so bili enotnih pogledov v tem, da je potrebno tako imenovano Belo gardo uničiti, čeprav so svarili pred tem, da bi vse, ki niso pristaši Osvobodilne fronte, strpali v koš Bele garde, enako pa so svarili pred popuščanjem. Veliko je bilo govora o v maju ustanovljeni protipartizanski skupini v Loškem potoku, ki so je partizani razorožili, niso pa izvajali drugih sankcij. Eni so menili, da bi bilo treba vsaj kaplana ustreliti, drugi so ocenjevali, da so za blagim postopanjem tamkajšnje prebivalstvo pridobili za Osvobodilno fronto, z rigoroznejšim ukrepanjem pa bi ga odbili. Različno so gledali tudi na vzroke organizirane protipartizanske oziroma protikomunistične akcije. Naprimer, da je plod samega partizanskega gibanja, predvsem nezadostnega političnega dela, medtem ko je Kidrič razložil, da je takšen razvoj rezultat neizogibne razredne logike, se pravi plod družbenega razvoja, s katerimi treba računati. Eden od razpravljavcev, je to Marjan Drmastja, pa je menil, da nima smisla debatirati o Bele garde. To je namreč politični nasprotnik, ki ga je potrebno uničiti. Ni potrebno govoriti, citiram, ali smo krivi ali ne, da obstaja Bela garda. Vsaka popustljivost glede tega je ne samo oportunizem, ampak sabotaža Osvobodilne fronte. Vse stvari je treba postaviti čisto, praktično in politično. Ne bomo spraševali, kako je kdo prišel v Belo gardo. Čim koga dobimo pri delu za Belo gardo, v kakršnem koli oziru, ga je treba streti. Da smo ravno na Dolenjskem to pravilno zagrabili, je najbolje dokumentirano s tem, da fašistični časopisi pišejo članke o nas in nas imenujejo krvnike. Konec citata. Franceta Popita so, na primer, v zvezi z likvidacijami vznemirjali primeri, ko so partijci sami izvajali likvidacije. Menil je, da bi bilo potrebno za to organizirati posebne likvidatorske celice zaradi konspiracije, kajti komunisti na to pripovedujejo partizanom, kam hodijo likvidirati. To pa je isto, kot da bi povedali vsej vasi. Zato se je spraševal, kako bo mogel partijc, ki bo znan kot likvidator, nastopati pred ljudmi. Drugi pomemben sklop, kot rečeno, je zadeval vprašanje vloge KPS v Osvobodilni fronti. To je bilo vprašanje, ki je po eni strani zadevalo razmerja znotraj same Osvobodilne fronte, ki je govorilo o naravi Osvobodilne fronte, po drugi strani pa je bil domet tega vprašanja mnogo širši, saj je nosil v sebi tudi naboj ustvarjanja ali pa razbijanja narodove enotnosti. V odnosu do sokolske skupine partija ni zaznavala večjih problemov. Nasprotno, številni sokoli so bili v tem času že sprejeti v partijo, njihova tendenca po zmanjševanju vloge partije v Osvobodilni fronti v korist enotne fronte pa je bila po Kidričevi oceni tudi že preživeta. Posebno drugačen je bil odnos do krščanskih socialistov. To je prišel do izraza v diskusiji in zlasti v zaključni besedi Kidriča, ko so gostje iz izvršnega odbora že zapustili konferenco, tako da je dokaj idilična slika iz začetka konference se povsem razblinila. V zvezi s krščanskimi socialisti so partijo vznemirili predvsem naslednje stvari, ki nam v določeni meri pojasnjujejo tudi kasneje sprejeto dolomitsko izjavo. Prvič, omahljivost krščanskih socialistov glede odločnega nastopa proti Beli gardi, to je šlo za vprašanje likvidacij. Kljub temu, da so se odpovedali snovanju lastne strankarske organizacije, naj bi bila v skupini dejansko prisotna težnja
po ustanavljanju samostojne stranke. Vodstvo partije se je sicer postavilo na stališče, da krščanskim socialistom ne bi smeli prepovedati ustanovitve krščansko-socialistične stranke, če bi leti ustrajali na njeni ustanovitvi, bi pa poskušali odvrniti od tega. Stranke jim ne bi mogli prepovedati iz razloga, kot so razlagali, ker se še ne nahajamo v diktaturi proletariata z edino možno stranko, komunistično stranko, to je z uveljavitvijo enopartijskega monističnega političnega sistema. Temveč se nahajamo v etapi narodno-osvobodilne borbe, ki se povezuje z etapo demokratične revolucije. Nadalje so komunisti opažali tendenco pri krščanskih socialistih upirjene proti dominantnemu vplivu komunistov v partizanski vojski. Četrta tendenca je bila zagotoviti si čim večjo besedo v smislu nazorskega umešavanja vprašanja osvobodilnega boja, kar naj bi, citiram, kar smrtelo po vampiranju stare klerikalne stranke. Dalje so jim komunisti zamerili, da skušajo rešiti številne aktiviste iz Ljubljane za njihovo premestitvijo na druga območja ljubljanske pokrajine, ki bi tako spostavili krščansko-socialistične pozicije na območjih, kjer jih do tedaj še ni bilo. Ja, moram skrajšati. Za zaključek. Iz področja partizanske vojske naj omenimo samo eno oceno samega komandanta Leskoška, da pada na slovenski fronti še vedno neznatno število okupatorjevih vojakov, gre torej za zelo stvarno oceno, in pa v vlogi političnih komisarjev, formalno delegatov Osvobodilne fronte, dejansko pa delegatov KPS, katerih naloga je ustvariti vojsko delavcev in kmetov, vojsko sposobno boriti se za diktaturo proletariata, skratko vojsko brezpogojno v rokah partije, ki bodo znali odpraviti vse ostanke malomeščanske in egoistične miselnosti, ki naj bi jih kapitalistične institucije vcepile partizanom. In posem za zaključek, naj zaključim za Kidričevo ugotovitvijo, izrečeno na začetku konference, ko izjavi: srečo imamo, da živimo v dobi, ko se bije odločilni boj za usodo narodov in za usodo delovnega človeka. Konec citata. Sprašujem, ali to pomeni, da je vojna komunistom pomenila srečno okoliščino? Vsekakor je izjavo mogoče razumeti v kontekstu, da je za komuniste okupacija pomenila nadaljevanje njihovega predvojnega ilegalnega položaja, s to razliko, da so predvojno razmišljali in se pripravljali na izvedbo revolucije, v vojni pa so se znašli v položaju, ko so leto lahko začeli izvajati oziroma se pripravljati na revolucionarni prevzem oblasti. In tudi eden od razpravljavcev je ugotavljal, da je hitlerizem kovač komunizma, se pravi, da nasilje okupatorja ustvarja ugodne razmere za širjenje komunizma. Ali gledano z drugega zornega kota, brez vojne in njihovega angažiranja v odporu, komunisti ne bi bili v položaju, da prevzamejo absolutno oblast po koncu vojne. Hvala. Pred mikrofon pa vabim doktorja Tomaža Hladnika, polkovnika Slovenske vojske, izrednega profesorja za vojaško zgodovino na Filozofski fakulteti Univerze v Mariboru in raziskovalca slovenske vojaške zgodovine v 20. stoletju. Današnji prispevek je naslovil Oborožene sile Slovencev. Prosim. Hvala lepa. Lep pozdrav.
Vsaka vojna, ne glede na njeno obliko, predpostavlja doseganje določenega političnega cilja s silo, s tem, da z oboroženim delovanjem upočasni oziroma negira nasprotnika. V primeru okupacije je bilo to zanikanje nacionalne svobode, pravice posameznega naroda, da sam upravlja svoje nacionalno ozemlje. Tako je tudi cilj partizanskega oziroma gverilskega odpora, vojne proti okupatorju, osvoboditev in pravica do nacionalne neodvisnosti. Vendar pa to ni nujno edini cilj partizanskega oziroma gverilskega načina vojskovanja. Saj se lahko vzporedno s tem uresničijo tudi drugi cilji, kot so sprememba družbene ureditve ali reševanje problematike razmejitve med posameznimi državami. Vsi nacionalni politični cilji se ponavadi ne morejo rešiti samo z vojno oziroma eno vojno. Zato se morajo cilji, ki se hočejo doseči s pomočjo vojne, postaviti tako, da bodo le-ti v skladu z možnostmi, pri katerih pa vsekakor igra odločilno vlogo moč nasprotnika. Tako je potrebno v vsakem konkretnem primeru pravilno oceniti, katere cilje je v danih okoliščinah možno uresničiti in katere ne. V vsakem primeru pa je možnost partizanskim oziroma gverilskim načinom bojevanja nasprotniku, sovražniku, okupatorju preprečiti, da uresniči cilje okupacije in s tem odloži hiter konec vojne, kar pomeni preprečiti poraz. Razkosanje Jugoslavije in ponovno razkosanje slovenskega nacionalnega ozemlja strani fašističnih in nacionalsocialističnih režimov sta imela za cilj uničenje slovenskega naroda. Ob nevarnosti, da slovenski narod izgine iz zgodovine oziroma da, tako kot mnogi drugi, pred njim postane samo zgodovinski spomin, sta se v teoriji in praksi na Slovenskem oblikovala dva tabora, ki sta si v vsem svojem razmahu stala nasproti predvsem tako imenovani ljubljanski pokrajini, katere so okupirali Italijani. Tabor okrog komunistične partije oziroma Osvobodilne fronte je zagovarjal takojšen oborožen boj proti okupatorju ter bil s tem v neposrednem konfliktu s taborom slovenskega meščanskega vodstva, ki je zagovarjal postopno ilegalno organiziranje in čakanje na končni ugoden trenutek. Nasprotja med taboroma pa so postajale vse bolj ideološka oziroma razredna, pa tudi človeška in civilizacijska. Ta nasprotja pa so se poglobila predvsem po dolomitski izjavi po zimi 1943, ko je v OF prevladala komunistična partija Slovenija in je postajalo vse bolj jasno, da se v okviru narodno-osvobodilnega gibanja izvaja tudi revolucija. Nasprotna meščanska stran je v svoji propagandi izrabljala poudarjanje revolucije kot edinega cilja narodno-osvobodilnega gibanja ter te, da je boj proti okupatorju le sredstvo za dosego tega cilja. Zato je bila reakcija vodilnih meščanskih sil na tako perspektivo samo obramba pred komunizmom. Prevladal je občutek ogroženosti ter odločenost, da je treba partizansko gibanje oslabiti, neutralizirati oziroma uničiti. V začetku so načrtovali hkratno protipartizansko in protiitalijansko delovanje v lastnem odporniškem gibanju, vendar so se morali zaradi premoči partizanov nasloniti na italijansko oblast. Italijani niso bili navdušeni nad oboroženim sodelovanjem Slovencev, vendar so jih uspešne partizanske ofenzive spomladi 1942 in prošnje protirevolucionarnih osebnosti ter samoorganiziranje nekaterih vasi proti partizanom prisilile k temu, da so dovolili organiziranje legije smrti in nato še vaških straž, ki so bile v okviru italijanske okupacijske cone organizirane kot milicija voluntarja antikomunista. Kar je bil tudi realni odgovor za številne napade se strani partizanskih enot in funkcionarjev Osvobodilne fronte. Številčno je MVAC hitro zrasla, saj je bilo že junija 1943 čez 6100 vaških stražarjev razporejenih v 107 postojankah v Ljubljanski pokrajini ter v 3 mobilnih enotah bataljonov Legije smrti. Na poveljniških mestih so stali rezervni in poklicni častniki in počastniki bivše jugoslovanske vojske. V enotah so imeli važno vlogo tudi duhovniki, predvsem kot korati. Italijanske oblasti so vaške straže kontrolirale prek svojih zveznih častnikov, vse te enote pa so bile organizirane tudi tajno, delno v okviru slovenske legije, delno pa prek organizacije majorja Karla Novaka. 10. septembra 1943 je bila
bila ustanovljena operacijska cona Jadransko Primorje, ki je zajemala Vidensko, Goriško, Tržaško, Istrsko, Kvarnersko in Ljubljansko pokrajino. Načeloval je visoki komisar koroškega Ulajter dr. Friedrich Reiner z sedežem v Trstu. Na čelu policijskih sil enote je bil vodja SS in policije policijski general-lejtnant Odilo Globočnik, medtem ko je bil poveljnik vojaških enot general Ludwig Kübler. Čeprav je bila Ljubljanska pokrajina sestavni del operacijske cone Jadransko Primorje, pa je bila policija v njenem ozemlju in posledično s tem kasneje tudi protipartizanske enote podrejena višjemu vodi SS in policije v 18. vojnem okrožju, sedežem v Salzburgu, policijskemu generalu Erwinu Rösenerju. Osnovno sestavo in delovanje in naloge partizanskih enot je opredeljeval partizanski zakon, ki je že julija 1941 izdalo glavno poveljstvo slovenskih partizanskih čet, v katerem je bilo zapisano, da so partizanski oddelki sestavljeni iz prostovoljcev partizanov, ki se hočejo zavzeto in vztrajno z orožjem v roki navajam boriti za velike cilje slovenskega naroda proti jarmu okupatorskih fašističnih tlačiteljev za pravice delovnega ljudstva. Partizanske enote so na to nastajale na različne načine. Tako se je večina partizanskih čet razvila iz ilegalnih ali bojnih skupin, ali tako, da se iz jedra ene čete izdvojila skupina partizanov, ki je dobila nalogo, da na drugem ozemlju ustanovi novo enoto. Terensko podporo partizanskim enotam oziroma njihovo logistično skrbo pa so zagotavljali terenski odbori OF. Tako je bila trojka najmanjša enota v partizanski vojski oziroma brigadi. Sestavljajo se trije partizani, vodja in člana trojke. Vodja trojke je bil sposobnejši partizan, ki je trojko vodil oziroma je poveljeval. Člani trojke so se skupaj borili, bili na straži, v patrulji, se odrejali za delo. Vodstvo sestavljali 4 trojke in je štel 12 partizanov. Poveljeval jim je vodnik, ki je bil hkrati član prve trojke. Politični delegat je bil eden od vodij oziroma članov trojk. Četa je bila osnovna partizanska enota, kateri je poveljeval komandir in politični komisar. Sestavljena je bila iz 3 popolnoma enakih vodov ter trojke za oskrbo čete. V tretji trojki drugega voda pa se je nahajal tudi bolničar. Tako je imela četa 41 pripadnikov in katere osnovna značilnost je bila velika premičnost, gibčnost in enostavnost poveljevanja. Bataljon je bil sestavljen iz poveljstva bataljona in 3 čet, vsak partizan v četi pa je bil oborožen z puško, nožem, bombami, puško-mitraljezec pa namesto puške nosil tudi puško-mitraljez in pištolo. Pri tem bi upozoril, da je za poznavalce vojaških formacij bilo poimenovanje partizanskih enot predimenzionirano. V bistvu, če govorimo tukaj o četi 41 pripadnikov, je to v bistvu v normalnih vojaških razmerjih je to vod. Tako da je v bistvu bilo poimenovanje partizanskih enot za eno stopnjo više, kot je bilo v bistvu dejanska moč tiste enote. V bistvu je bil to predvsem psihološki moment v nasprotju proti nasprotniku. Toliko kot opozorilo. Za namenom povečanja uspešnosti vojaških operacij sta bila z ukazom glavnega štaba Nov in pol Slovenije 14. junija 1943 ustanovljeni 1. oziroma 14. divizija. Spravi poimenovanje je bilo spet različno. Prva v Sloveniji, 14. v okviru jugoslovanske vojske. Katere enote so delovale proti železniški progi Ljubljana-Postojna, druga oziroma 15. ki je delovala proti progi Ljubljana-Zidanimo-Zagreb. Septembra 1943 pa je bila ustanovljena še 18. divizija. S kapitulacijo Italije in razglasitvijo splošne mobilizacije v narodno-osvobodilno vojsko vseh za orožje sposobnih moških so nastajale v sestavi obeh divizij nove brigade. S povečanjem divizij pa je bilo prav tako potrebno ukrepiti vlogo glavnega štaba, zato so kot mestni organ med divizijskim in glavnim štabom 3. oktobra 1943 po predhodni odobritvi vrhovnega komandanta Nov in pol Jugoslavije ustanovili 7. korpus Nov in pol Jugoslavije za nalogo delovanja na Dolenjskem in Notranjskem, decembra pa še 9. korpus za 31. Triglavsko in 30. Goriško divizijo, katerega enote so delovali na Gorenjskem in Primorskem.
Tako je dobila ob koncu 43 partizanska vojska Slovenije ureditev, kakršna je ostala do konca vojne. To je glavni štab, ki je vodil 2 korpusa in 4. štajersko operativno cono, v sestavi katerih bilo 5 divizij in nekatere samostojne brigade, odredi in bataljoni. Poveljniško oziroma komandno funkcijo je izvajal komandant, ki je predstavljal enoto ter odgovarjal za njen uspeh, red, disciplino, točnost izvajanja nalog ter za izvajanje ukrepov za izboljšanje stanja in uspehov enote. Vse to je moral izvajati sporazumno s političnim komisarjem. Operativno funkcijo pa je izvajal načelnik štaba za častniki za operacije in je predstavljala najpomembnejše delo v štabu, saj je bilo od pravilnega projekta odvisen tudi uspeh enote v boju. Ob kapitulaciji Italije in ustanovitvi operativne cone Dransko Primorje, kot je bilo že rečeno, ki je zajemala tudi Ljubljansko pokrajino, so Nemci okupirano območje vojaško reorganizirali in ustanovili nove pomožne vojaško-policijske formacije. Hkrati pa so na slovenski protirevolucionarni strani iskali rešitve ustanovitve pod navajam vojske, ki jo bodo sestavljali samo Slovenci. Tako je bil general Erwin Rösener zadolžen za njeno organiziranje, nato pa s posebno odredbo tudi za vrhovnega nosilca poveljevanja nad narodnimi zaščitnimi oddelki, ki so se v ljubljanski provinci imenovali Slovensko domobranstvo. Na čelu Slovenskega domobranstva je bil od srede oktobra 1943 spostavljen tako imenovani organizacijski štab. Pri sam naziv tega štaba je kazal, da ne gre za poveljevalni organ. Rösener pa je 30. septembra 1943 v svojem 18. vojnem okrožju ustanovil tudi posebni vodstveni štab za nabiranje in uvrščanje pripadnikov slovenskega domobranstva, pa ustanovil še poseben štab za nadzor letega. Glavne naloge organizacijskega štaba in enot slovenskega domobranstva so bile, navajam, nabiranje, uvrščanje, vežba in oprema in oskrba slovenskega domobranstva. Za naloge izven tega okvira pa so morale enote dobiti posebno dovoljenje Rösenerjevega štaba. Ko pa so bile domobranske enote vključene v posege v borbo ali na položaje izven bunkerske črte oziroma postojank, pa so bile podrejene nemškemu štabu za vodstvo borbe proti banditom. V sestavi organizacijskega štaba slovenskega domobranstva tako ni bilo enega najpomembnejših odsekov štaba vsake vojske oziroma vojaške enote, to je odseka za operativne zadeve, saj so bile te, tudi kar se slovenskega domobranstva tiče, v neposredni in popolni pristojnosti Nemcev. Ker je med nemškimi domobranskimi častniki prihajalo do sporov, kdo je komu nadrejen, je organizacijski štab slovenskega domobranstva izdal poseben ukaz v zvezi s tem, v katerim je v bistvu apeliral na pametno presojo slovenskega domobranstva, častnikov slovenskega domobranstva napram nemškim zvezdnim častnikom. Osnovna in zaključna enota slovenskega domobranstva je bila četa, ki je imela naslednjo formacijo. Stotnika, poveljnika čete, 3 vodnike, od tega 2 poročnika oziroma nadporočnika in enega prapoščaka, četnega narednika in tako naprej. Četo so sestavljali 3 vodi, vsak vod je imel 4 desetine, v katerih so bili podnarednik, desetar, posadka puško-mitraljeza, ki so sestavljali kaplar oziroma desetnik in 2 domobranca ter 6 streljcev. Od tega en desetnik in 5 domobrancev. Posameznim četam in vodom so bili dodeljeni nemški šolski oziroma nadzorni častniki, katerih naloga je bila izvežbati edinice v vseh posebnostih borbe v hribih proti banditom, za kar so ob enem bili odgovorni tudi slovenski poveljniki enot. V začetku leta 1944 so bile z novo vojaško razdelitvijo v Ljubljanski pokrajini enote slovenskega domobranstva določene kot posadke v posameznih postojankah ob železniški progi Ljubljana-Trst ter ustanovljeni 4 domobranski napadalni oziroma operativni bataljoni, iz katerih sta bili oblikovani 2 operativni vojaški skupini, ki sta se imenovali po svojih poveljnikih. Ena je bila skupina Schumacher, druga pa skupina Rupnik. Bataljoni so bili sestavljeni iz 3 pehotnih, strelskih in ene težke čete.
Poveljevali so jim častniki slovenskega domobranstva, ki pa so imeli dodeljenega nemškega častnika, razen v drugi Rupnikovi enoti, kjer je bil na mesto imena nemškega častnika napisan vprašaj. Tako so v slovenskem domobranstvu delovali naslednje formacije: organizacijski štab, poveljstvo tečajev, poveljstvo komore oziroma zaledja, poveljstvo godbe, poveljstvo domobranske kontrole, prva in druga šolska, prva delovna in 54 navadnih strelških čet, ki so bile večinoma posadne čete v posameznih postojankah slovenskega domobranstva ter 4 manevrski bataljoni. Tako je bilo v slovenskem domobranstvu v tem obdobju skupaj 9213 mož. Partizanska strategija in taktika oziroma partizanski način vojskovanja je temeljil na stalni borbene aktivnosti enot, tako da je bil napad osnovni način boja. Na neprekinjenem premiku, delovanju po noči, doseganju presenečenj s prepadi, zasedami, infiltracijami, diverzami, tajnih in prikritih pohodih. V delovanju v vseh terenskih in vremenskih pogojih. S tako širokim razponom in organiziranostjo v realizaciji je predstavljala partizanska taktika v bistvu antitezo klasičnim vojnim pravilom. Partizanske enote so delovale tako originalno, smelo, hitro, silovitim udarom, spretnim približevanjem in umikom ter s pogumom starešin in borcev in s tem neutralizirale številčno in tehnično premoč nasprotnika, in to predvsem, ko so delovale kot manjše operativne enote. Obširno razmišljanje o organizaciji in delovanju slovenske protipartizanske vojske pa se je izkazalo za realno izvedljivo samo v tistem delu, ko govori o formiranju postojank in hitrih premičnih enotah, ki bodo v boju z partizani uporabljale partizanski način bojevanja. Saj se je slovensko domobranstvo šele ustanavljalo in to kot policijsko-vojaška formacija, ki je Nemci niso namenili samostojnega ofenzivnega nastopanja, sploh pa ne v takšnem obsegu in na način, ki bi jih v ofenzive proti partizanom sploh vključevali. Prav tako pa ne upošteva delovanja partizanske vojske, se pričakuje, da bi lahko večina umikov na koncu razbežala pred premočjo nasprotnika. Pri raziskovanju medsebojnih spopadov, mogoče več v članku, je zanimivo proučevanje Rupnikove skupine v boju z partizanskimi enotami, se pravi, kako taktiko so uporabljali, kako so se medsebojno bojevali, kakšni so bili medsebojni čisto vojaški spopadi, tako da se je to še kar ena, taka bi rekli, nerazkriti del naše zgodovine. Tako je bil končni cilj obeh v drugi svetovni vojni na slovenskih tleh nasproti si stoječih sil slovenskih vojaških formacij ustanovitev slovenske vojske. Vendar je le-ta nastala in delovala v različnih okoliščinah in pod različnimi pogoji. Vendar pa lahko kljub nepremesljivim razlikam in sovraštvu, ki so jo pripadniki obeh formacij izkazovali, ugotovimo tudi nekatere stične točke obeh vojaških sistemov. Pri usposabljanju se je predhodno vojaško znanje počasnikov in častnikov obeh formacij sprvo poenotilo in prilagodilo načinu bojevanja, ki sta je leti izvali, ter nato pričeli usposabljati nove počasnike in častnike, ki so prispevali k rasti obeh formacij. Pri tem pa sta ohranjali zelo tesno povezavo in izmenjavo znanj in izkušenj iz boja z nasprotnikom in jih vnašali v nove načine in programe usposabljanja, kar je pripomoglo k novim uspehom na bojnem polju. Hvala lepa. Hvala lepa dr. Tomažu Hladniku. Pred mikrofon pa povabim Aleša Noseta, samostojnega raziskovalca druge svetovne vojne, predvsem protirevolucionarnega tabora in predsednika Društva za ohranjanje vojaške zapuščine na Slovenskem, ki je tudi avtor knjige Domobranci zdravo, Bog daj. Prosim. Vsi skupaj lepo pozdravljeni. Kakor je gospa omenila, sem Aleš Noset. Torej, predstavil bi rad članek izdaja častnikov Vojske Kraljevine Jugoslavije v Ljubljanski pokrajini.
Po napadu na Jugoslavijo 6. aprila 1941 in njeni kapitulaciji ter razsulu njene vojske se je v zahodni Srbiji generalštabni polkovnik Dragoljub Mihajlović Draža že 8. maja 1941 uprl nemškim in bolgarskim okupatorjem. Saj ni priznal kapitulacije kraljevine Jugoslavije in je formiral iz ostankov kraljeve vojske in prostovoljcev jugoslovansko vojsko v domovini. Ozemlje predvojne Dravske Banovine kot sestavnega dela kraljevine Jugoslavije so si samo po nekaj vojnih dnevih zaradi agitacije jugoslovanskih komunistov in hrvaških ustašev razdelile Nemčija, Italija in Madžarska. Kraljevina Jugoslavija je komunistični partiji Jugoslavije in ustašem predstavljala osovraženo tvorbo, ki jo je bilo potrebno uničiti, da doseže ta željeni cilj. Za komuniste predvsem prevzem oblasti, za ustaše pa osamosvojitev izpod srbske nadvlade in ustanovitev NDH. Pri tem sta si obe stranki stali za ramo ob rami in prevzeli vlogo pete kolone, saj je bila Nemčija obema zaveznica. Vsled tega je prišlo do sabotiranja vojske in do oslabitve vojaške moči in same obrambe, kar je vodilo k hitremu razsulu. Bilo pa je seveda tudi nekaj izjem, ki so se upirale prodirjajočemu napadalcu. V italijansko zasedbeni coni, imenovani Ljubljanska pokrajina oziroma provincija Ljubljana, se pojavita dva tabora. Prvi, protiimperialistična fronta slovenskega naroda pod vodstvom Komunistične partije Slovenije, ki je bila ustanovljena 26.4.1941 v Vidmarjevi vili na Večni poti 3 v Ljubljani. In druga, dan zatem ustanovljena 27.4.1941, ki je bila ustanovljena v prostorih Delavske zbornice v Ljubljani, Slovenska legija. Na ustanovnem sestanku so bili prisotni člani in zastopniki SLS, Mladine SLS, Slovenske fantovske zveze, Mladine kmečke zveze, Slovenske delavske zveze in predstavniki katoliške mladine. Njim se pridružijo še mladci, člani akademskega narodnega gibanja in jugoslovanska vojska v domovini. Kasneje sta se pojavili še Sokolska in Narodna legija. Vse pa so bile združene v Slovensko zavezo, vse slovensko politično organizacijo meščanskega tabora, ki je bila s sporazumom liberalne, ljudske in socialistične stranke ustanovljena konec aprila 1942. Do nemškega napada na Sovjetsko zvezo 22.6.1941 je bila protiimperialistična fronta slovenskega naroda nastrojena proti zahodnim zaveznikom. Saj so komunisti paktirali z Nemčijo, Ribbentrop-Molotov. Torej je bila Slovenska legija prva protiokupatorsko gibanje na ozemlju Slovenije. Po nemškem napadu na Sovjetsko zvezo v operaciji Barbarossa dne 22.6.1941 in sledeč povelju Kominterne je CK KPJ v Beogradu z generalnim sekretarjem Titom 4.7.1941 sprejel odločitev o začetku oboroženega odpora in pozval vse jugoslovanske narode k uporu zoper okupatorja in predstavnike domače oblasti ter k začetku revolucije. Na seji sta bila tudi prisotna Kardelj in Leskovšek. Tako je tudi Komunistična partija Slovenije šele 10.7.1941 preimenovala protiimperialistično fronto slovenskega naroda v Osvobodilno fronto slovenskega naroda. OF pa je z načrtom odpora proti okupatorju prehitela meščanski tabor. Boj proti okupatorju pa ni bil njen osnovni namen, saj je z napadom Nemčije na Sovjetsko zvezo dozorel tudi čas za izvedbo revolucije. V Sloveniji pa je Osvobodilna fronta že 16.9.1941 ob preimenovanju v SNOO sprejela odlok o zaščiti slovenskega naroda in njegovega gibanja za osvoboditev in združitev.
Oklicala se je za edino zakonito organizacijo s komunistično partijo na čelu in razglasila monopol nad odporom proti okupatorju. Celo zagrozila je, da bo kaznovala vsakogar, ki se bo organiziral zunaj nje, torej kdor ni z nami, je proti nam, pa čeprav se bori proti okupatorju. Že leta 1941 je Kidrič v pogovoru s Kocbekom poudarjal, da je pri organizaciji odpora glavno, da onemogočijo osvobodilno diferenciacijo in snovanje kakršnekoli druge organizacije na desnici in v sredini. Torej, malce bomo naredili premora, da si ogledam nekaj fotografij. Torej, fotografije predstavljajo častnike kraljeve jugoslovanske vojske v nemškem ujetništvu. Torej, vojaške ostaline kraljeve vojske, čini in oznake. In kar je zelo pomembno, torej redek primerek ploščice iz nemškega vojnega ujetništva. Torej, da nadaljujem. Po razpadu kraljevine Jugoslavije se več kot 1000 častnikov in počastnikov zateklo v Ljubljansko pokrajino, največ v Ljubljano. Precej jih je že prišlo iz nemškega in nekaj iz italijanskega ujetništva. Italijani so z njimi ravnali po mednarodnih določilih. Dovolili so jim bivanje in jim dajali celo skromno podporo. Visoki komisarjat za Ljubljansko pokrajino pa jim je izdal celo posebne izkaznice aktivnih vojaških oseb bivše jugoslovanske vojske. Imetniki teh izkaznic pa so se morali pokoravati 4 odredbam, s katerimi so Italijani odredili njihov status v Ljubljanski pokrajini in so bile zapisane na zadnji strani leteh. Prva točka oziroma prva odredba. Imetnik te legitimacije je dolžan pokoravati se lojalno vsem zakonskim odredbam, posebno tistim za Ljubljansko pokrajino. On je podrejen v vsakem pogledu vojnim zakonom kraljeve italijanske vojske. Druga odredba. Na poziv vojaških in civilnih oblasti se mora kadarkoli javiti. Tretja odredba. Ne sme zapustiti mesto bivanja brez predpisanega dovoljenja pristojnih oblasti. In četrta. Vsaki kršitvi teh odredb sledi zapor in preklic vseh posebnih odredb, vkolikor veljajo za bivše vojaške osebe slovenske narodnosti. Ob novicah o Mihajlovićevi ustaji v Srbiji se je večji del teh častnikov odločil za Mihajlovića. In tudi jugoslovanska vlada v Londonu jim je naročila, naj se jim pridružijo. Ker pa se je partija bala potencialnih nasprotnikov, so jih po pošti naznanili italijanskemu okupatorju, češ da jih vabijo v partizanske vrste. Marsikateri častnik ali počastnik bi se pozivu majorja Karla Novaka odzval, če omenjenih naznanil ne bi bilo. Zato bi moral major Karel Novak mobilizacijo odrediti vsaj 2 meseca prej. Italijani so namreč 19.3.42 pretežni del jugoslovanskih častnikov in počastnikov, ki so bili v Ljubljani in Ljubljanski pokrajini, po premišljenem načrtu partije aretirali in jih odpeljali v internacijo v Italijo v taborišče Gonars. S tem je major Novak izgubil skoraj ves svoj častniški kader. Po formiranju Slovenske zaveze so mi bile, saj na vides na razpolago Slovenska, Sokolska in Narodna legija. Orožja in opreme je bilo precej, denarna sredstva so bila zadovoljiva, prav tako dobrodelna akcija Slovenske zaveze in neposredna pomoč vlade v Londonu, pravi major Karel Novak. Pravi pa tudi, dne 19.3.42 so Italijani internirali vse jugoslovanski oficirje in podoficirje. Izgubil sem ves štab.
Rešili smo se samo jaz, kapetan Jože Lesjak, Milan Kranc, žandarmerijski poročnik Marjan Strniša in kapetan Dobrivoj Vasiljevič. Za obnovo štaba se mora vključiti člani iz legije, ki pa so bili brez vojaške vzgoje, čeprav polni energije in veselja do dela. Citat major Novak. Zakaj so Italijani internirali jugoslovanske častnike, ki so se bili vrnili iz ujetništva ali pa so celo ostali v Ljubljani? Zato, ker je Nemčija protestirala, da Italija jugoslovanske vojne ujetnike spustila na svobodo, čeprav vojno stanje z Jugoslavijo še ni bilo končano in ker je Osvobodilna fronta poslala tem častnikom po pošti poziv, naj stopijo v partizansko vojsko. Seveda pa je vsa pošta šla skozi italijansko poštno cenzuro. Na podlagi teh vabil naznanil so Italijani domnevali, da častniki bivše kraljeve jugoslovanske vojske z aktom povabila nameravajo kršiti odredbe, ki so določale njihov status v ljubljanski pokrajini. S tem so te osebe izgubile svoj status in bile zaprte oziroma internirane v italijansko taborišče Gonars. Tako se je Komunistična partija Slovenije in Osvobodilna fronta vsaj za nekaj časa znebila svojih potencialnih nasprotnikov ter oslabila in onemogočila odporniško gibanje proti komunističnega tabora v Sloveniji. V sestavku partizansko vodstvo je ovadilo kvesturo 752 slovenskih oficirjev, piše: Pred enim letom je bivalo v Ljubljani še na stotine jugoslovanskih oficirjev. Ker so ti častniki prisegli zvestobo Jugoslaviji, so jih komunisti sovražili in primišljevali, kako bi se jih znebili. En sam oficir je šel namreč med partizane. Tukaj mislijo na Jaka Avšiča. Vsi drugi so bili partizanom nasprotni. Komunisti so se proti jugoslovanskim oficirjem poslužili peklenske zvijače. Natisnili so pozivnice za mobilizacijo po sledečem vzoru. Gospod kapetan NL, vrhovni štab slovenske partizanske vojske, vas pozivlja, da se dne 2. aprila tega leta javite na položaju, ki vam je znan in določen. Smrt fašizmu, svoboda narodu. Takih pozivnic so komunisti poslali po italijanski pošti na naslove 752 oficirjev. Seveda so italijanska oblastva na pošti v Ljubljani te pozivnice zaplenile, aretirali naslovnike in jih odgnali v Gonars. Komunisti niso mogli skriti svojega veselja, da se jim je to podlo izdajstvo tako imenitno posrečilo. Tako je tudi inženir Ladislav Klinc, ki je bil zaprt v ljubljanski Ječi, imel za zaprte komuniste govor, v katerem je celo skliknil: Danes se lahko pošteno napijemo, saj smo se znebili najbolj nevarnih sovražnikov oficirjev. Ti bi mogli slovenske narodnjake organizirati v bojne črte, pa bi nas komuniste spet potolkli in spet ustvarili to prekleto Jugoslavijo. Tako da je major Karel Novak uspel šele s prvo skupino nacionalne ilegale 17.5.42 odpotovati na teren iz Bizovika pod poveljstvom poročnika Kranca. Skupina je štela 17 mož. V njej so bili kapetan Vasiljevič Istok, podporočnik Tomažič Cigo, kapetan Lesjak, Dežman, Novak, Capuder, Grum, Jakoš iz Dobrun, Kodelič, Korošec, Kremžar, Lavrič, Mehmetovič, Mihelič Baland, Mladen, Nedoh in Selan. Primer Sušnik. Rezervni pehotni poročnik Sušnik, rojen v Ljubljani, je bil kot častnik kraljeve jugoslovanske vojske zajet 11.4.41 pri Varaždinu. Častnike so z vlakom odpeljali do Nürnberga in jih nastanili v Oflag 6/B v Vestfaliji.
Od 24.11.41 pa je bil zaprt v taborišču za vojne ujetnike Oflak 13/A v Hamelburgu. Tako je v nemškem ujetništvu preživel celih 206 dni. Ker je bila Ljubljana pod italijansko zasedbeno oblastjo, je bil poslan še v italijansko ujetništvo na Reko, kjer je preživel 35 dni in bil spuščen domov 8.12.41. Ampak tudi Sušnika so dne 19.3.42 zaradi vabila Osvobodilne fronte aretirali Italijani in ga odpeljali v taborišče Gonars. Njegova žena se dogodka spominja takole. Po noči med 24. in 1 uro zjutraj so po Aleksandra prišli Italijani. Bilo jih je 11 in njihov nadrejeni. Zunaj so postavili strojnico. Italijanski častnik je stopil najprej v kuhinjo in čakal, da se Aleksandar obleče. Drugi so čakali zunaj pri odprtih vratih. Nato so vsi odšli v Sokolski dom, v spodnji Šiški k karbinjerjem. Zaprli so jih na dvorišče domobranske kasarne na Poljanski cesti. Obiskovala sem ga vsak dan in mu prinašala hrano. Tu so bili zaprti do 22.3.42 in nato odpeljani v Italijo. Čez nekaj časa smo dobili pošto, na kateri je pisalo Campo Concentramento PG 89 baraka 5 n 189. Torej, le tako so bili seznanjeni, kam so ga odpeljali. Pakete za Gonars so nosili neki Goričanki, ki je v Mostah imela trgovino s sadjem in zelenjavo. Ko je šla na primorsko posadje in zelenjavo, je s kamiončkom odpeljala tudi pakete za ujetnike v taborišču. Zanimivo pa je to, da je Sušnik prišel pred Božičem leta 42 za 6 dni domov, saj je njegova žena rodila. Italijani so mu dopust celo podaljšali za 6 dni. Vendar so 23.12.42 pripeljali iz Gonarsa oba Rupnikova sinova nazaj in tako so tudi njega odpeljali nazaj v Gonars. Tako ni mogel uveljaviti 6 dni dodatnega dopusta. V taborišču je preživel 1 leto in nekaj dni, izpuščen pa je bil 31.3.43. To je po pričevanju njegove žene. Sedaj pa si bomo ogledali nekaj primerov iz taborišča, torej kartica, razglednica ali dopisnica, ki so jo pošiljali iz taborišča Gonars. Isto razglednica oziroma dopisnica, ki jo je poslal Sušnik. Potem pa zanimiv dokument, torej temu bi lahko rekli zgodba o nekem dokumentu. Na roke pisan zvezek, register imen in podatkov oficirjev taborišča Gonars. Povečava. Primer izpisa ljudi, torej teh častnikov, tukaj so pod črko A in se potem gre čez celo abecedo. Sedaj pa si bomo ogledali samo še nekaj razpredelnic, torej aretirani častniki Kraljeve jugoslovanske vojske po dnevih in številu. Torej 19.3.42 so pretežni del teh častnikov odpeljali v internacijo, torej 360 častnikov. Potem sledi 21.3. 31, potem dan zatem 12, 27.3. 42, 28.3. 5, 31.3. 16 in ostalo 45. Torej preglednica častnikov po narodnosti. Seveda so prednjačili tukaj Slovenci, saj jih je bilo 454, kar znaša 88,8%. Potem Srbi 34, nato si sledijo Hrvati, ki jih je bilo 5, saj je bilo
saj so 4 bili deklarirani kot Dalmatinci, se niso imeli za Hrvate. Torej 9, Črnogorci, 3 Makedonci, 6, 1 Jugoslovan, 3 Bolgari in celo 1 Slovak. Po profesionalnosti in rodu vojske pa je prednačila pehotna izobrazba, torej 173, mornarica 92, artilerija 71, inženirja 49, intendanca 26 in tako naprej. Zdravni imamo še preglednico, ki prikazuje, koliko jih je bilo že v nemškem in italijanskem ujetništvu, torej od teh jih je bilo 219 že prej v ujetništvu. Prvič pa jih je bilo 292. Skupaj vseh je bilo 511. Tista razlika, za katero sem na začetku pojel 725 oficirjev, da je bilo teh podanih vabila, pa ni ugotovljeno, kje so. Ali so ostali doma, ali so zbežali po svojih poteh. Skratka, v tem zvezku oziroma v tem dokumentu omenja 511 oficirjev. Število izpuščenih častnikov iz taborišča za vojne ujetnike Gonars. Po letu vidimo, da leta 42 je bilo izpuščenih 150, leta 43 pa 271. Seveda maj 42 110 in pa april 43 174. To so najmočnejše številke izpusta teh oficirjev iz taborišča Gonars. Bolj podrobni podatki pa bojo potem objavljeni. Se vam za vaše poslušanje prav lepo zahvaljujem.